pozdrav vsem skupaj, še posebej pa našim udeležencem programa Skupaj na poti do zdravja. Glede na to, da sem v prejšnjih videoposnetkih govorila bolj o prehranskih temah z področja oziroma vidika klinične prehrane, pa se bomo danes bolj posvetili nutricionizmu, ki pa povezuje znanje o živilih in sestavinah živil z učinki na fiziologijo telesa, z namenom, da bi izboljšali zdravje oziroma zmanjšali tveganje za bolezni. Drugače pa je v klinični prehrani, kjer se bolj ukvarjamo z diagnostiko ter obravnavo prehranjevalnih in presnovnih sprememb, ki so povezane z boleznimi oziroma s stanji, ki jih povzroča neravnovesje energije in hranil. Praviloma se z prehranskim pregledom, se pravi z oceno prehranskega stanja, tudi meritvijo telesne sestave, oceno zdravstvenega stanja, načrtuje prehrano, ki je prilagojena posamezniku. V bistvu na nek način predpišemo dieto. Ampak kaj pa je dieta? Dieta je v bistvu način, kako z hrano oziroma hranili v pravi količini in pravem času vplivamo na delovanje telesa, presnovo in tudi seveda telesno sestavo. Šele takrat, ko je osnovna prehrana oziroma jedilnik uravnotežen, se bi morali ukvarjati potem z optimiziranjem prehrane, se pravi z dodajanjem živil, ki imajo dodatne ugodne, koristne, pozitivne učinke na zdravje. To so funkcionalna živila, in da bi bila funkcionalna živila učinkovita, bi jih morali uživati kot del uravnotežene vsakodnevne prehrane in ne zato, da bi popravljali slabe prehranjevalne navade. Bolj se bom potem osredotočila na navadna živila, ki nam poleg energije in hranil zagotavljajo en dodaten koristen učinek na zdravje in s tem potencialno zmanjšujejo tveganje za bolezni. Naštela bom tista, za katera na podlagi dokazov njihovi funkcionalnosti menim, da bi jih bilo koristno vključiti v jedilnik. Sadje in zelenjava nam kot naravni vir zagotavljata ogromno vitaminov, mineralov, vlaknin, pa tudi drugih zaščitnih snovi, kot so fitokemikalije, antioksidanti. Zato uživajte raznoliko sezonsko sadje in zelenjavo v količini 400 do 500 gramov dnevno. To je na primer 2 sadeža in 3 porcije zelenjave. Pri sadju bi izpostavila jagodičevje in citruse, ki imajo močno antioksidativno vlogo. Pri zelenjavi kapusnice, ki vsebujejo določene snovi, ki še posebej pomagajo izboljševati zdravje in pri preprečevanju tveganja za bolezni, in sicer bi jih morali zaužiti vsaj 3 porcije na teden. Pa seveda ne pozabimo na česen, ki pomaga dokazano zmanjševati holesterol in seveda vsebuje tudi mnogo drugih farmakoloških substanc oziroma aktivnosti. Oreščki in semena so ravno tako ena velika skupina živil, ki nam zagotavljajo veliko vitaminov, mineralov, antioksidantov in pa seveda kakovostnih rastlinskih maščob, tudi omega 3. 20 do 30 gramov dnevno oreščkov ima dokazano koristne, pozitivne učinke na zdravje, zmanjševanje tveganja za nekatere bolezni. Na primer, že en sam brazilski orešček na dan nam zagotavlja okrog 40% potreb po mineralu selenu, ki ima tudi antioksidativno delovanje. In pa na primer arašidi so med oreščki najbogatejši z vsebnostjo beljakovin. Potem kot večji vir rastlinskih omega 3 maščob, ki jih za vsakodnevno prehrano bolj malo uživamo, pa so v bistvu orehi in lanena semena.
Še večji vir omega-3 maščob, ki imajo pa še boljše učinke na organizem, pa so seveda ribe, predvsem plave morske ribe, in tukaj imamo močne dokaze, da 2-krat tedensko uživanje teh rib zmanjša tveganje za srčno-žilne bolezni. Kot vir drugih nenasičenih maščob pa uživajmo hladno stiskana rastlinska olja. Teh maščob, se pravi nenasičenih maščob, naj bi bilo v prehrani vsaj 2/3 vseh maščob. V bistvu prevladuje naj olivno olje, ki ima tudi veliko antioksidantov in manj omega-6 maščob, ki lahko spodbujajo vnetne procese, predvsem če v prehrani prevladujejo omega-6 maščobe in nasičene maščobe. Nekatera živila so obogatena z koristnimi hranili in so zato funkcionalna živila. Na primer, z vitamini in minerali so lahko obogateni kosmiči za zajtrk, mleko, napitki, sokovi, ali pa so jogurtom dodani probiotiki in vlaknine. V zadnjem času tudi dodajo veliko beljakovine jogurtom, čeprav lahko kupite jogurt, ki že naravno vsebuje veliko vlaknin, na primer pravi grški jogurt ali pa islandski jogurt, na primer skyr oziroma skuto. Nekatera živila so pa obogatena s kalcijem in bi bila lahko koristna izbira za tiste, ki ne uživate dovolj mleka in mlečnih izdelkov. Dober vir vlaknin v prehrani so tudi stročnice, ampak kakšno funkcijo pa imajo vlaknine? Vlaknine pomagajo pri prebavi, izboljšujejo sestavo črevesne mikrobiote, pospešujejo rast koristnih bakterij v črevesju, vplivajo na uravnavanje krvnega sladkorja, povečujejo sitost, znižujejo holesterol, pa verjetno bi še lahko naštevali. Med največjo skupino funkcionalnih živil sodijo probiotiki, ki se nahajajo tudi v fermentiranih mlečnih izdelkih. Priporoča se uživanje 2-krat na dan, bolj tistih z manjšo količino maščob. Seveda imajo funkcijo v bistvu pozitivno delujejo na prebavila, pozitivno vplivajo tudi na delovanje imunskega sistema. Med nekaterimi funkcionalnimi živili pa so tudi beljakovinsko bogata živila, ki imajo vlogo pri vzdrževanju in pridobivanju mišične mase. To so na primer nekatero meso, nekatere vrste pustih mesnin in pa skuta, jajca, soja. Pol bi pa še med navadnimi živili, ki imajo dokazane koristne učinke na zdravje, izpostavila še eno začimbo, in to je kurkuma, ki ima dokazane močne protivnetne in antioksidativne učinke na organizem, in sicer v že zelo majhnih količinah, 400 mg prahu kurkume, to je slabe pol grama. In za dobro absorpcijo tega kurkumina, snovi v kurkumi, bi morali zaužiti v obroku še nekaj maščobe in popra. Lahko bi jo dodali v napitke, v mleko, v sokove, pa tudi v rižote, na meso in v omake. V prehrani naj bodo tudi polnovredna žita in na primer ajda. Za večjo količino vlaknin v prehrani naj bi zaužili vsaj 3 porcije teh živil dnevno. Na primer, med funkcionalnimi živili sta še posebej znana oves in ječmen, ki vsebujeta topno vlaknino beta-glukan, ki pomaga zmanjševati holesterol, tudi skupni holesterol, LDL holesterol in pa tudi krvni tlak, in sicer v količini 3 grame tega beta-glukana na dan. Na primer, oves vsebuje 2,5 do 8,5 grama tega beta-glukana na 100 gramov živila. Za povišan holesterol pa vemo, da je eden izmed bolj znanih vzročnih dejavnikov, ki
vplivajo na nastanek srčno-žilnih bolezni. Živila s spremenjeno sestavo so na primer živila z zmanjšano količino soli, sladkorjev in maščob, ki so pa lahko dobra izbira, kadar želimo omejiti njihovo količino v prehrani. Kot veste, danes v zadnjih časih je živilski trg poplavljen z živili, ki vsebujejo snovi, ki običajno niso prisotne. Na primer beljakovinski kruh, beljakovinski sladoled in taki podobni izdelki. Na primer tudi jajca z omega 3 ali pa hrenovke z spremenjenim razmerjem omega 6 in omega 3. Ampak treba je vedeti, da vsa ta živila niso nujno tudi zares zdrava. Lahko pa so alternativna izbira oziroma so nam v pomoč, da v bistvu kot vir tistih hranil, ki jih z običajno hrano zaužijemo bolj malo, ampak verjetno na ta način ne bodo dosegla svojega učinka kot funkcionalno živilo. Moj nasvet je, da izbirate živila pametno in z znanjem. To je to. Upam, da se kmalu vidimo v živo.